Запомнете си, че лахко јест, сморете тут ви. И за зачетак, пред да му повидаш вся правила, вам вам зашпилал една песен. Зато да бусте видели да се да, където сме пач плюемо. To bylo to. Jste prepoznali písem? Nejste. Řeče si tišina. Lahko jo poslušam. Minijo ure in ure. Veste? Zato moraš biti sposoben. Ampak, kot sem hotel povedati, bomo tukaj na Monteve bomo iskali talente. Tako da, tako kot sem jaz zdaj odšpilil, ne? Ste vsi vabljeni, da pridete k nam, da poveste svoj načrt, svoje želje, kako bi se radi predstavili. Mi bomo pa tako naredili, da vas bo videl cel svet. Dali vas bomo na YouTube, na Facebook, kamorkoli boste želeli, lete prepoznali, vas bodo vsi, postali boste slavni. Ampak bolj kot to slava je pa vaša notranje zadovoljstvo. Da pridete sem, mi bomo tukaj dali monterje, mojstre, zvoka in tako naprej in bomo naredili nek posnetek, vsak se lahko predstavi, dali bomo to v svet in ugotovili boste svoj lastni talent. Važno je samo to, da date 100% sebe v tisto, kar počne. Vse veste, kaj pravijo, ne? Naša življenja niso perfektna, zato ker bi bila. Naše življenje je perfektna, ampak zato, ker damo svoje srce v tisto, kar počnemo. Kot to je bolj štika z dneva, res samo tišina, vi ste pa tudi vabljeni v ta svet, da pridete in date tisto, kar pač znate, kako lahko temu rečemo, mon talent bomo poiskali. Glasbeni seveda. Mogoče tudi kakšen štos lahko veste, pa se bomo mogli tako posneli, ali pa kakšno drugo vašo hudo lastnost